Dobar dan, spoštovani gledalci in gledalke, sem Jasna Martinjak, raziskovalni projekt Povej. Z nami je gospod Andrej Šiško, predsednik stranke Gibanje Zedinjena Slovenija. Lepo pozdravljeni, gospod Šiško. Me veseli. Vam in seveda vsem gledalcem in gledalkom. Sem zelo vesela, da so se končno uspela dobiti. Ja, jaz bi se z veseljem prej dobil, ampak žal so bile, bom rekel zdaj tudi, ko bom porabil, objektivne okoliščine takšne, ne, da ni bilo mogoče. Zdaj pa je ne tada. V redu je, super, hvala. Zanima me, kaj vas je navdihnilo, ko ustanoviti vaše stranke? Sam sem bil, bom rekel, tej svoji zgodovini v sedanjem življenju, ne, v večjih strankah. Najprej ob samem osamosvajanju v Slovenski demokratični zvezi, takrat leta 90. Potem sem bil celo predsednik stranke, ki je tudi imela v imenu Gibanje za cepitev Slovenije samo, ki je konec leta 1990 bila ustanovljena. Potem se 12 let, mislim, da bilo okolj 12 let, sploh nisem ukvarjal s politiko, ker so me zaprli leta 92. Nekoliko drugačnem političnem procesu kot sedanjem. Ne? Potem sem bil v stranki Slovenskega naroda leta 2007. Sem bil predsednik sveta. Ampak takrat so me spet zaprli, 2008. In potem so stranko razbili takrat. Dobesedno na prav faktore bom rekel, ker je to res. Ne. Zakaj? Zato, ker so hoteli preprečiti referendum vstopa Republike Hrvaške v NATO. In ker je bila takrat je že bil dogovorjen vrh članic držav NATO pakta, ki je imel edino točko, sprejem Republike Hrvaške v NATO, mi smo pa takrat dejansko organizirali zbiranje podpisov za referendum in postopek celotni je bil izvajan. Smo s tem blokirali ta vrh, ker Slovenija ni mogla ratificirati tega pač pristopnega sporazuma in so naredili vse, kar bilo možno, politiki Slovenije z takratnim predsednikom Danilom Turkom, ki je bil predsednik republike in pa predsednikom vlade Pahorjem, ne? Da so dejansko nesposobili stranko. Jaz sem bil takrat v zaporu in pač potem so se na takratno uničili. Potem pa spet se nisem ukvarjal dejansko z samimi strankami oziroma strankarskim življenjem, ker na nek način se mi je celo rahlo zagabilo, moram reči, odkrito povedano. Šele po teh vseslovenskih vstajah, mariborskih in ostalih, nekje v začetku leta 2014 so stik z mano spostavili nekateri, ki so sodelovali v teh stajah, ki so zbrali približno polovico podpisov, ki potrebni za ustanovitev politične stranke in so me nekako prepričali, da gremo v ustanovitev nove stranke in potem smo poskrbeli, da smo zbrali ostale potrebne podpise in mislim, da je bil mesec Orožnik, ne mislim, vem. Mesec Orožnik je bil 2014, smo ustanovili stranko z imenom Gibanje Zedinjena Slovenija. Tako nekako je prišlo do tega. Mm-hmm. Sprej na pobudo drugih, dejansko. Mm-hmm. Ja. Hvala. Pa me pa zanima, kakšna je vaša ocena povezanosti med vašo stranko, lokalnimi skupnostmi in sveti v recimo minulih 4 letih in kako bi povezavo izboljšali? Jaz bi to povezavo ceno kot zelo slabo. Uh-huh. Na splošno se mi zdi, da so ljudje premalo vključeni v politične, katerekoli politične dejavnosti, se ne zavedajo tega, da je to nujno, da s tem praktično prepuščajo odločitev o tem, kako bo živeli oni, kako bo živeli njihovi otroci, kako bo živeli vnuki, kdorkoli z njihovih družin in prijateljev, sorodnikov, prepuščajo tistim, ki se s politiko ukvarjajo. Ti, ki se ukvarjajo, pa se v veliki večini ukvarjajo samo zato, da poskrbijo zase in za svoje koristi in tistih ljudi, ki so v njihovi neposredni bližini, kar je popolnoma nespremljivo in taki ljudje sploh ne bi smeli biti politiki. In zaradi tega teh povezav pravih ni, ne. Tisti ljudje, ki bi morali se ukvarjati s politiko, to govorimo večini ljudi, pa ne mislim, da se mora profesionalno ukvarjati, ne govorim o tem, ampak morali bi se zavedati, kaj politika je in da brez politike se ne zgodi nič. Žal tega se ljudje pri nas ne zavedajo, so jih tako vzgojili, ne govorim, da so nas, ker sam se ne šteje mednje,
so jih tako zgojili, so jih tako preparirali, najrečem ta, če uporabim ta izraz, zato da imajo mir pred njimi. In zato imamo danes mi razna gesla po Sloveniji, ne vem, če bi volitev lahko kaj spremenili, jih ne bi bilo, ne? Kar sploh ni res, ker točno volitve lahko spremenijo popolnoma vse. Samo na te volitve treba iti, ne, da takrat, ko so ostanejo doma, ljudje, 60% ali pa še več, jih ostane doma, zdaj, ko bodo evropske volitve, bo verjetno še višji odstotek ostal doma. In potem po volitvah bodo pa tisti, ko so ostali doma, v vsaki gostilni, pa vse karkoli bodo srečali, večje skupine ljudi govorili, kako je pa nas vse skupaj za nič. Vedno imamo iste ljudi, vedno je, skratka, samo kritizirali bojo. Takrat, ko pa so imeli možnost in priložnost, da bi se udeležili volitev, da bi izrazili svoje, če drugo ne, vse nezadovoljstvo s tem, kar imajo, pa, so, pa tega ne naredijo, ne? In tu jaz vidim bistvo težave, ki jo imamo Slovenci kot narod, kot državljani in državljanke, kot, kot pač prebivalci te države naše. In dokaj bo tako, se dejansko ne da nič spremeniti, ker tisti ljudje, ki imajo korist od politike, tisti bo zmeram pri korito. Oni rečejo to, grejo v korito. Zakaj? Zato, ker enostavno njihovi motivi so takšni, ki jih ne bi smeli biti politiki. To so denar, to je moč in vpliv. Te tri stvari niso primerne za politika, ne smejo biti. Mi imamo v svoji zgodovini Slovenci, recimo v Beneški Sloveniji, ki je najdalje, to je izven Republike Slovenije, Beneška Slovenija, ne? Ki je tam so najdalje ljudje dejansko izvajali pravo slovensko ljudovladno in tudi slovensko pravo oziroma slovensko pravdo. In obstaja prisega iz tistih krajev, kjer se vsak župan, vsak član sosednje je moral priseči, da bo dal svoje osebne interese na stran in da bo deloval izključno v dobrobit ljudi in za skupne interese. Tega mi danes nimamo. In tu vidim jaz največjo težavo in zaradi tega te povezanosti med ljudmi in rečemo zdaj vsem, kateri nivo vzajmo mi občino, vzajmo mi državo, drugih nivojev pa tak ni, ker deželjnih nivojev uradno ni, čeprav postavi so pokrajine, ne? To ne deluje in ne more delovati zaradi tega, ker tisti, ki vodijo to državo, nima interesa, da to deluje. Tem je bistvo težave, po mojem. Je kdo izmed članov vaše stranke vključen v kakšen vaški ali krajevni ali četrtni svet? Morda kakšni posameznik, ampak je zelo malo. Pa vi ste tudi imeli namen kandidirati za župana? Jaz sem kandidiral za župana, ampak sem bil v priporu. In so mi, no to je zelo zanimivo, meni so celo pazniki v zaporu rekli, da bi oni mene spremljali na soočenja županska, da ni noben problem, da pač naj dam vlogo na sodišče, ker sodišče o tem odloča. Sam sem napisal sodišču vlogo, da želim sodelovati, ker sem dobil vabila uradno, ker sem bil uradni kandidat, na katerih soočenjih oziroma predviditev bi lahko sodeloval in tja bi me pazniki peljali, če bi sodišče to odobrilo. Kaj se je zgodilo? Sodišče za mnenje zaprosilo tožilstvo, kar je popolnoma nespremljivo, ker ne vedi, da je tožilstvo je dejansko nekaj popolnoma drugega kot sodišče in sodišče nima kaj spraševati tožilstvo. Za take stvari sodišče mora biti samostojno, avtonomno, ne pa pod vplivom ali pod napotki nekega tožilstva, ki je stranka v postopku, tako kot sem jaz stranka v postopku, ne? Kot obdolženec recimo bil. Ne? In celo samo tožilstvo je, imam dopis, ki je bil poslan po tem sodišču, je samo tožilstvo zapisalo, da niso oni tisti, ki bi o tem odločali, da to ni stvar tožilstva, da to je stvar sodišča. Na kar je sodišče meni potem me obvestilo, da ne morem iti na to, ker moram biti enakopraven z ostalimi priporniki. Ne? Ampak vse ostali priporniki niso kandidirali za župana. Jaz bi moral biti enakopraven z ostalimi kandidati za župana, ne pa priporniki. Ne, ampak sodišče je naredilo tako, kot je naredilo, po mojem prepričanju, popolnoma v nasprotju z ustavo in z zakoni, ker ne glede na to, da sem bil v priporu, mene bi spremljali ti pravosodni policisti, pazniki in ni bil ogroženo, nič ni bilo ogroženo. Samo šlo je za to, da jaz ne smem povedati tega, kar želim povedati ljudem. In to so oni preprečili s tem. Oni so dejansko, sistemsko, sodišče je oviralo mojo kandidaturo, pa nima nobenega opravičljivega razloga za kaj takšnega. In to je
to imamo mi v Sloveniji. In to zato pa jaz vedno trdim, da volitve pri nas, zdaj ne glede na to, katere, mi smo se do zdaj, z Edinjena Slovenija smo se do zdaj udeležili torej volitev za predsednika, volitev za državni zbor, pa volitev za lokalne volitve, torej za župana. Ne? In vse te tri volitve so bile protiustavne, nezakonite, nepravične, nepoštene in nesvobodne. To niso volitve, če nekdo je v volilni kampanji načrtno oviran. Pa ne zdaj mislim samo zaradi tega, ker sem bil v tem primeru v zaporu. Tudi v drugih dveh volitvah, ko nisem bil v zaporu, so bile enake. Nepoštene, nepravične. Mene kot kandidata na Soči niso spustili. Recimo, ne? So vam bile kratene človeške pravice. Seveda. No in to niso potem volitve. Ne? In potem tudi rezultati so vprašljivi. Ne? Zdaj pa moram povdariti, nikoga ne ščuvam in ne pozivam k nobenemu nasilju. Moram to, ker so me zaradi tega v zapor dali. Ne? Ampak imam pa pravico, da povem to, kar vem. In te volitve, o katere sem govoril, niti ene niso bile poštene, pravične, svobodne in bom to stokrat ponovil. Pa tudi, če me zaprejo, mi je to čisto vseeno, to so dejstva. Verjamem in predpostavljam, da bo enako za pred temi volitvami, ki so pred nami, torej tudi s temi evropskimi, ker ne vidim nobenega razloga, zakaj bi bilo drugače. Ja, zdaj malo, ravno zaradi vaše zgodbe, malo razširjen odgovor na vprašanje. Ampak ste rekli, da nekaj vaših članov pa je vključenih v lokalne svete. Jaz čisto iskreno povedano, zdaj sem bil kar daljše obdobje ločen in ne vem, kaj se je zgodilo, ker te volitve so bile pa vmes. Ja, ja, ja. Teda točnih podatkov jaz nimam, v zvezi s tem ne bi vam mogel nič pametnega povedati oziroma konkretnega. Vredno, hvala. Kakšno pa je vaše stališče do ideje, da so da je županov občinski svet sestavljen iz predsednikov ali vaških, ali krajevnih, ali četrtnih svetov? Ja, apsolutno je jasno. Ne? Torej, mi zagovarjamo v Zedini Sloveniji izvirno družbeno ureditev slovenske ljudo vlade, ki gre iz od spode na vzgor grajena. Se pravi, osnovne celice družbe so družine, potem pa so dejansko skupnosti. Ali so to vaške skupnosti, ali so to mestne četrti ali krajevne skupnosti, kakorkoli zdaj mi to imenujemo. Včasih se je to imenovala sosednja, soseska, tudi odvisno od katere dežele slovenske, so bile male razlike, ampak to je isto. Se pravi, rečemo temu zbori ali veče, še bolj pravilno, prebivalce na najnižjih ravneh, se pravi tistih, ki živijo v neki vasi ali pa pač v nekem delu nekega mesta. Ne? Od tam naprej bi morali ti imeti svoje predstavnike na višjo raven, se pravi višja raven je pa potem povezanih več teh sosednih v neko občino, ali to mestna občina, ali to vaška občina, oziroma več vasi skupaj v neko občino. Občine potem naprej bi morali imeti seveda vedno preko svojih predstavnikov, ker predstavniki so dejansko tisti, ki zastopa interese ljudi, ki tam prebivajo. Ne nekdo, ki je v Ljubljani, pa ne ve sploh, kaj na nekem terenu se dogaja. Ne? To imamo danes, ker tega sploh ni. Ne? No, potem bi morala biti neka vmesna stopnja, ki je tudi nimamo, pa je v praktično vseh državah v Evropi, pa tudi po svetu je prisotna. To so dežele, pa smo to mi včasih tudi imeli, zelo dolgo stoletja. Smo imeli dežele zgodovinske, slovenske, recimo Krajinska, Štajerska, Koroška in tako dalje. Ne? Tega danes tudi nimamo. In te povezave spet ni. Ne? Potem pa imamo seveda državni zbor, pa državni svet, ki pa ima, po mojem, zelo odtojene poglede in tudi dejavnost je popolnoma odtojena, čeprav obstajajo neke pisarne, teh poslanske pisarne, ne, ki pa so bolj kot ne same sebi namen, tako jaz to vse vidimo. Ja, različne izkušnje. Ja. Tukaj. Ja, v redu se mi zdi, da ste mečkan širše zajeli to sliko. No, meni osebno tukaj recimo ni všeč, da trenutno pač 212 občin, ki jih imamo, da nimajo svojih predstavnikov v parlamentu, ker jih ne morejo imeti, no, ampak to je pač, ja, mečka nizven tega intervjuja zdaj. Ja, ampak to so pomembne zadeve, ja. Ker zakaj sploh gre za to, da nimamo mi dogovora družbenega. Mi se nismo nikoli o tem pogovarjali. Mi smo dobili, ko smo se osamosvojili, leta 91, ne, 23, ne, tam grudna, ne, smo dobili to ustavo, ki so nam jo napisali. Mi nismo sodelovali,
kot, kot državljani, uh-huh. kot ljudje, uh-huh. pri njenem nastanku, uh-huh. nismo je sprejeli nikoli, niso nam je dali v potrditev nič, mi se moramo pa držati. Uh-huh. Pa jaz ne govorim spet, ne, da se ne smemo držati. Uh-huh. Ampak potem ti isti ljudje, no niso vsi isti, ampak večinoma, uh-huh. potem spremenijo ustavo v, v državnem uh-huh. zboru in jo spremenijo tako, da samo se bojo nasprotijo. In spet moramo mi to spoštovati, mi moramo vse spoštovati. Oni pa lahko delajo, kako hoče, pa se sami ne držijo tega, kar so sprejeli. To so absurdi, ne? Jaz spet moram govoriti, da ne pozivam k nobenemu nasilju. ja, kaj ne drugo rečem, pač tako je, to nima veze z nasiljem, to so dejstva spet, ne? In tu jaz vidim težave. Mi, če ni neke razprave, javne razprave, če ljudje ne vedo, zakaj se gre, je to vsiljeno. To ni potem od ljudi in družbenega dogovora mi nismo nikoli imeli. V Republiki Sloveniji družbenega dogovora, kakšni državi, na kak način bo ta organizirana, na kak način bo delovala, nismo tega imeli. To je težava. No, mogoče pa je naslednje vprašanje, se lahko naveže na tega, če v vaši stranki zbirate pobude državljanov, pa kako to poteka v praksi? Vete, seveda, mi smo odprti za pobude državljanov, absolutno. Samo ne gre samo za to, da si ti odprt za neke pobude, gre za to, kako te pobude realizirati. Uh-huh. In tu nastane težava. Mi nismo v državnem zboru in ne moremo sprejemati nečesa, uh-huh. ker pač nimamo te, nam nismo dobili mandata za to, ne? Uh-huh. Zdaj, pustimo zdaj razloge, zakaj ne? Ampak to so dejstva. Zdaj pobudo, kako pa neko pobudo realizirati, ja nemogoče je, ne? Mi smo pobudo ljudi realizirali, pa smo ustanovili deželo Štajersko. In potem so mene zaprli. Sicer ne takrat, ko smo ustanovili, ampak čez leto pa še nekaj mesecev, ne? So me pa zaprli. In kako ne zdaj mi nekaj realiziramo? Zdaj bomo poskušali to realizirati na ta način, da bomo direktno z vlado pa ministrstvi skušali dogovor doseči, pa naj naredijo zakon. Ne? Ampak dobro, to je vprašanje, kaj bo se z tega zgodilo. Mi nimamo direktnega vpliva in ga ne bomo imeli, dokler ljudje pač ne bodo zadostni imeli podprli našega gibanja Zdinjena Slovenija, da bomo lahko to dejansko potem tudi izvedli. Seveda, neke pobude se dajo izvajati, ampak razne peticije, pa neki pritiski so absolutno premalo. Zato, ker s tem ne moremo konkretnih ni konkretne dejanje moramo izvesti. So odvisna od drugih političnih predstavnikov. Njim pa niso v interesu. Zato, ker tem ljudem, ki so v državnem zboru, tem strankam političnim je bolj ko ne v interesu to, da so oni tam in da si kolač razdelijo med seboj. Kolač, govorimo o financah, to njih zanima, vse drugo jih ne zanima. In potem, ko se enkrat stane tako, oni nimajo interesa po nekih spremembah. Ne? Zdaj pa, če jih ne moreš prisiliti, ne nasilno, na miren način prisiliti, nima sredstev konkretnih. Neka demonstracija so lahko mirne, ne? Ampak to so že navajeni. Ne? Se nič kaj dosti ne premakne. Peticijo bojo oni obravnavali v državnem zboru, ampak niso obvezani ničesar narediti. Referenduma praktično ne more biti. Ker če nimaš dovolj financ, ga ne moreš zbrati 40 tisoč vernih podpisov, kar je protiustavno. Ampak njih to ne zanima, da je protiustavno. Ne? In tu imamo skozi težave. Najprej bo treba ljudi pozavestiti pa prebuditi iz tega spanja, vse pred, dokaj se to ne bo zgodilo, se lahko mi pogovarjamo, karkoli želimo, pa ne bo namenega učinka. Mogoče bi bilo dobro to problematiko nekam na papir dati, da pač več ljudi se znam z njo. Vse mi imamo nekaj tega že na papirju, samo vprašanje je, koliko to ljudje danes berejo, ne? Ker če ni na Facebooku, več ne berejo, oziroma vse berejo, nekateri samo so bolj redki, na Facebooku pa tudi, čim je daljši tekst, daljše besedilo, je tudi že problem, ne? Ja, seveda, ni namenjen temu. Ja. Ja. Hvala. je morda še karkoli, kar bi želeli sporočiti gledalcem? Če se vam zdi, da živite v državi, ki je po vašem okusu, če ste zadovoljni s tem stanjem, svojo vlogo v tem, potem delate naprej to, kaj počnete in je to to. Kolikor pa niste s tem zadovoljni, pa je, mislim, da čas za to, da se zavedate, da je treba nekaj konkretno narediti, če želimo karkoli spremeniti. Glede na to, koliko se vas udeležuje volitev, bi lahko dal oceno, da niste zadovoljni, ampak to, da se udeležujete volitev, je napačno. Napačen način. Volitev se je nujno potrebno udeleževati, kajti skozi volitve lahko dosežemo spremembe. Seveda, po pogoju, da se vi tega zavedate, da vi nekaj ste pripravljeni narediti in takrat, ko so volitve, da ne ostanete doma. Jaz vam zdaj konkretno rekel, da vas pozivam,
Ker to bo vas pozivam, pa nek nasilje, ampak tem, da se udeležujete volitev. Pa tudi, če oddate glasovnico, ne vem, prečrtano. Boljše to, ko da ste doma, pa ne naredite nič, se ne vzamete tistih 10, 15, 20 minut na dan volitev, da greste na volišče, potem pa 4 leta, ali koliko je pač mandat, 5, pri predsedniku ali pa pri teh evropskih volitvah, kritizirate, jamrate in govorite stvari, ki so popolnoma nepomembne, ker niste ničesar naredili, da je bilo drugače. Tako da, dajte izkoristiti to, kar pripada vsakemu med nami. To je vaša temeljna človekova pravica in če se vi temu odpoveste, ste sami odpovedali boljšemu življenju. Torej ste vi odgovorni za to. Hvala lepa, gospod Šiško. Hvala tudi vam, spoštovani gledalke in gledalci. Ja, hvala vam, da ste me povabili, ne, pa da pač imel možnost povedati nekaj za vaše gledalce in gledalke. Za vse naše. Vse, za vse, seveda. Ja. Hvala še enkrat, lep dan in nasvidenje.